Ok. Danes bomo se ukvarjali z reverse engineeringom, kar pomeni, da prva stvar, ki jo moramo narediti, je se malo pogovoriti o tem, kaj sploh lahko delamo, čega ne smemo delati in kaj pač lahko delamo, ampak rajši ne govorimo preveč o tem. Ker vedno je še tista tretja stvar. Najbolj se bomo držali dveh zadev, to sta dva člena iz te EU direktive. Nekak reverse engineering ima dva aspekta, kar se zakonodaje tiče pri nas. Tako sem napisal pač, nisem odvetnik, najte si odvetnika, če pač profesionalno delate kakve take zadeve, ali pa pač malo bolj pogosto. Ampak nekak dva dela sta. Prvi del je sam reverse engineering koncept, se pravi, da vzamemo nekaj, pognutamo kak dela in potem pač nekaj svojega naredimo z tega naprej. Drug del je specifično za dekompajlanje. Se pravi, da vzamemo nek kos, neko programje, nek binary in ga obrnemo nazaj v izvorno kodo. Te dve stvari se v evropski zakonodaji tretirata čisto ločeno, kar rezultira v takih zelo čudnih situacijah. Artikel 5 govori o tem splošnem, ki nakratko pač pravi, da vsak, ki dobi nek software legalno, se pravi, če to piratsko dol vzamete, se ne šteje. Če ste kupili software ali pa če je zastojn, če ste ga dobili kot pač legalno kot navaden uporabnik, potem lahko zadevo razmontirate, lahko ugotovite, kako deluje, lahko razmišljate o tem, lahko gledate, kaj dela, malo probavate, v bistvu black box zadeve in na koncu pač se lahko odločite, da boste naredili nekaj svojega na podlagi teh idej. Ne? Nakratko pač ideja, kak program deluje, ni copyrighted, ni zaščitena na nek hud način, mogoče kak patent kje, ampak to potem je drug problem, ki ni direktno vezan na samo aplikacijo, ampak pač to lahko naredite. In to, pri tem vas zakon ščiti, ne samo, da to ni prepovedano, to vas zakon ščiti. Imamo pa drug problem, ki je pa specifično za reprodukcijo kode iz binarja. Ne? Tu je pa problem, ker dobi približno enako zakonsko zaščito kot originalna izvorna koda, kar pomeni, da delamo z avtorskim gradivom, ki ni naše in z njim načeloma ne smemo kaj dosti delati. Zato, da videli, da v prvem delu, se pravi danes, ko bomo delali analizo omrežja, se pravi, kaj aplikacija dela na omrežju, bomo delali pač z eno produkcijsko aplikacijo. Bom vzeli par stvari iz Play Store, se bomo malo poigrali. V drugem delu tega ne bomo delali. Zakaj? Ker vam ne smem pokazati te kode. Vi lahko sami vzamete aplikacijo, razmontirate, zalaufate decompiler in pogledate pač, kaj tam je, ampak tega ne smete kazati naprej. Tega ne smete dati na GitHub, tega ne smete modificirati in distribuirati modificirane aplikacije naprej. In zato pač tudi jaz tega tu na projekcijo ne smem dati. Ne? Druga stvar, ki je, pač, če je, ne vem, zavzamemo za primer Microsoft Office ne? In mi hočemo narediti interoperable zadevo. Ne? Ker glavna stvar tu je, to je dovoljeno, dokler pač je naš cilj nek interoperability. Mi, na primer, kot primer, hočemo pogruntati, kak se bicikl je aplikacija poveže na server, zato da vemo, kje so bicikli. Ne? A lahko to naredimo? Načeloma, če delamo network analysis, ja. Če bi šli decompilati, pa se moramo vprašati, a je ta informacija že na voljo? Če je ta informacija že na voljo, potem ne smemo decompilati. Ne? Ker piše specifično tu, the necessary information has not been readily available. Se pravi, če je nek odprt standard, Microsoft Office je zdaj po novem saj naredil odprt standard za njihove docx datoteke pa te zadeve, to pomeni, da mi ne smemo iti reverse engineerati Microsoft Worda, zato da ugotovimo, kak njihov implementation docx-a deluje. In pa krati držati se moramo teh stvari, pač, ki so to, kar mi iščemo. Se pravi, če nas zanima kompatibilnost z docx formatom, ne bomo šli gledati, kak, ne vem, se povezuje na njihove cloud zadeve, ali kakorkoli. Pač. Moramo se držati tistega dela kode in nič več. Okay? To je bilo malo preveč nakladanja in pa še na koncu je pa ta zadnja klauzula, narodna zadeva. Če mi vzamemo neko zadevo, na podlagi tega pač naredimo nekaj novega in to naprej prodajemo na način, da je preveč podobno originalu, imamo problem. Tako da pri tem se je fajn držati clean room principa. Se pravi, pogledate zadevo, pogledate kak dela, napišete specifikacijo in potem nekomu drugemu date, ki ni videl te kode, da on potem spiše software na podlagi tega, kar ste vi napisali. Ker nikoli ne vemo, pač, kdaj bomo del tega, kar smo tam prebrali, nekak si zapomnili, pa pač zelo podobno stvar naprej implementirali. To je to, kar bomo o tem govorili danes. Če ima kdo kakšno vprašanje, nisem jaz pravi cilj za to, tako da vprašajte odvetnika. Ne? To je na kratko. Torej, je legalno reverse engineerati stvari, decompiling ni legalno z izjemo, če delamo interoperability, in ta izjema ima izjemo, da pač potem tiste kode ne moramo kar direkt uporabiti, se moramo držati samo tega, kar je res treba zdekompajlati in potem narediti čisto svojo implementacijo naprej. Ne? Ideje niso copyrightable, koda pa je copyrightable, tako da tega se moramo držati. Ok, zdaj,
kar se tiče Androida, čist na kratko, skozi kjere nekak faze bomo mi šli. Jaz sem to nekako razdelil v tri nivoje reverse engineeringa Android zadev. Prva je network inspection, se pravi, mi vzamemo aplikacijo, jo tretiramo kot eno črno škatlo in gledamo, kaj gre noter, kaj gre ven. Zdaj, ponavadi to, kar zanimivo gre noter ali pa ven, je na omrežju. Se pravi, bomo gledali network requeste. Ponavadi aplikacija dela kaj? HTTP in HTTPS. Tu že vidimo prvi problem, HTTPS. Google zdaj ne dovoli več, da aplikacija dela HTTP. Se pravi, unencrypted povezave, aplikacija downloadana z Google Play Store ne more delati. Tako da, že imamo probleme, bomo mogli malo svojih stvari delati. Ne? To je uporabno za kaj? Za data scraping. Če imamo eno aplikacijo, dobiva podatke od nekje, recimo, da pač imamo aplikacijo za parkinge v Ljubljani, ampak ne vemo, ki jih dobi, mi bi radi svojo naredili. Ali pa jih se naredili, ne vem, Slack bota ali pa nekaj takega. Pač neko drug način dostopanja do teh podatkov, hočemo reimplementirati, da bi skrepali te podatke, no, ugotovimo, kakje API so. Ne? Drugo je iskanje nekih privatnih API-ev. To je fajn pri security researchu. Ne? Doskrat se firme ne potrudijo tako dobro z nekimi API-ji, ki jih mobilna aplikacija uporablja, kot bi se za spletnimi aplikacijami. Tako da medtem, ko na spletni aplikaciji bo pač prav vse lepo zaščitili, vsaj enkrat na mesec najdem aplikacijo, kjer pač na mobile API-ju tako dobiš token, imaš dostop do vsega. Aplikacija pač ne uporablja vseh endpointov, ampak če greš not, pogledaš, kjer endpointi so, pa začneš rukati tiste, naenkrat pa imamo kup nekaj podatkov. Tako da to je kot security researcher ful uporabno. Hkrati, zakaj je še to uporabno, če analiziramo nek malware ali pa neko sumljivo aplikacijo? Hočemo vedeti, kaj ta aplikacija ven pošilja. Ne? Če aplikacija pravi zero tracker, zero ads, zero ne vem kaj, IRS, komu kaj prodaja, kaj gre ven, ne? Če nekaj piše, pošiljamo samo anonimne analitične podatke, zadevo odpremo in vidimo, da pošilja naš ono, ime, priimek, domač naslov pa davčno številko, imamo problem, kličemo informacijsko pooblaščenko. Pač, take zadeve tu prav pride. Kar se tiče orodij, Wireshark, po moje vsi poznate, ni toliko uporabno, kot pač HTTPS, zato si bomo mi pogledali Meet & Proxy, če kdo pozna Burp Suite, ista fora, ista dela, ampak mi bomo danes z Meet & Proxy delali. In pa pač en challenge, ki je tu, ki bomo danes ga probali, pač pokazati, kako se to naredi, čeprav live demo, ta zato sicer nimam pripravljenega, je certificate pinning, kjer pač pino en certifikat, Meet & ne dela, se bomo naučili vse, kako to deluje, pa kako to bypassati. Drug nivo, to je ali za danes kasneje, ali za naslednjič, odvisno, kako bomo s časom, statična analiza, se pravi decompiling in disassembly. Disassembly je pač do assembly kode, decompiling je pač ugibanje, kakaj je bila source koda. Najboljše, kaj nam tu prav pride, prvo, če aplikacijo razpakiramo, noter lahko pogledamo resurse, config file, kakaj konstante v source kodi, kaj je ponovadi v neki konstanti, API key, zakaj, a so prav skopani. Ponovadi niso. Se pravi, že najdemo en API key noter, probamo z njim dostopati na nek servis, ups, naenkrat imamo problem. Ne? Neki protokoli, ki jih ne razumemo. Ne? Mogoče aplikacija uporablja, na networku vidimo nek traffic, ampak ima neko obfuskacijo, tudi na network layeru. Da pač smo že dekriptali zadevo, HTTPS je, ampak potem še vedno ne vemo, kaj se dogaja. Ne? Če razpakiramo aplikacijo, preberemo, kak dela, imamo to. Ne? Če je kak algoritem, ki ga ne razumemo. Če aplikacija dela nekaj, kar ne vemo, kak dela, ista zadeva. Ne? Kaj so tu challenge-i? Opuskatori in packeri, full firm se je zdaj začelo posluševati orodi, ki prikrijejo source kodo, ki iz enega lepega call grafa, full nekih jumpov noter da, da pač aplikacija zgleda kaotično. Ne? To je precej nadležna zadeva, že pač sama koda ne bo zgledala enaka, imena spremenljivk se bo spremenila v nek džibriš. Ne? Tako da na tej stvari moramo biti pripravljeni in pač včasih, kaj se zgodi v Androidu, dobimo native kodo. Sprej, potem je pa treba še malo težje, mogoče se naučiti malo assemblija, odpreti Gidro ali pa IDO, ki jo dobite, upam, legalno, seveda, tako vsi, ne? Pač se lotimo tega na tradicionalen tisti reverse engineering approach. Takrat lahko praktično pozabimo Android, ne? Ker tam na tistem boundariju med Javo pa C-om se še nekaj pač dogaja Android specifičnega, polko smo enkrat vse v C-landu, oziroma C++ landu, tam pa je v bistvu navaden reverse engineering, tako vse ostalo. Ne? Orodja, danes smo uporabljali APK Lab, APK Tool je pač ta stara verzija iste zadeve, APK Lab je pač VS Code extension, ki lepo vse zautomatizira, JEDEX GUI, pa JEDEX je pač core, pa spet Gidra tudi ba je zna delati Android reversing, nisem uporabljal za to, ampak nekak JEDEX je še vedno precej fajn. In pol level 3 je pa dinamičen instrumentation, se pravi, tu pa aplikacijo zaženemo in se pač hukamo na določene točke in rečemo, ok, ta funkcija, vidim jo v kodi, vidim, da je gromozanska in dela neke grozote noter, ki jih ne razumem, ampak, če zdaj zaženemo celo aplikacijo, se hukamo noter v runtime, zdaj pa jaz pošiljo te funkcije neke vrednosti, pa vidim, kaj vam pride.
ali pa pač bom zagnal aplikacijo in se hukal na to funkcijo, pa gledal, kaj ven prihaja iz te funkcije, ko jo aplikacija sama kliče. In lahko marsikaj na tak način ugotovimo, kar bi z statično analizo trajalo ful časa. Ne? Potem lahko tudi automatiziramo stvari. Nek algoritem preveč kompleksen, da ga sami implementiramo. Ok, vzamemo aplikacijo, naloadamo na emulator, pa bomo pač ročno klicali tisto funkcijo. Pa bomo pač malo zlorabljali tisti app, zato da lahko potem jumpamo, ne vem, da dostopamo do nekega proprietary API, ki ima nek svoj packing. Ne? Spet, hopefully, z dovolenjem in vsem tem. Ne? Challenge tu so hook detection, to, če kdo na ruten telefon proba dati bančno aplikacijo v zadnjih 10 letih, vete, kak je. Ni fajn, ampak vse se da bypassati. Trenutno edina stvar, ki vsaj jaz pa ta naša skupina DragonSec Norcev nismo uspeli bypassati, je Vipera, tisti, kaj to uporablja, Flick pa mdenarnica, ostalo je. Vse bypassable, če se potrudiš. Signature checking, to si bomo pogledali, kako se lepo pospufa, pa pač zapakirati neke aplikacije, ko jo razpakiraš, pa nazaj skup daš, ponovadi pač ne gre lepo nazaj skupaj, tak da. Potem je včasih treba naslepo iti noter. Ne? Ok. Pa začnemo. Network inspection je prva stvar. Kaj je originalna ideja? Postavili bomo en proxy, se pravi posredni strežnik. Nastavili bomo SSL, man in the middle, SSL vsi poznate, super. In bomo naredili svoj certificate authority, to nam bitn proxy že lepo zrihta. Namestili ga bomo na napravo, zalaufali aplikacijo, videli, kaj se dogaja in potem pač probali isto narediti naprej. Zdaj za začetek, kak proxy delajo v Androidu? V Android nastavitvah ste ziher videli že kdaj pod Wi-Fi nastavitve eno polje proxy. To nam ne bo čist nič koristilo. Ne. Problem tega je, da Android ta proxy da v pač proxy field tam in če aplikacija reče, jaz nočem proxy uporabljati, oziroma če aplikacija ne eksplicitno reče, jaz hočem proxy uporabljati, potem ga ne bo. In to edino browseri delajo. Chrome, Firefox, pač standardni Android browseri implementirajo pač to opcijo, medtem ko večina drugih ne. Tako da moramo najti drug način. Mi bomo danes delali v emulatorju, pokazal, kako ga postavimo, in pač v emulatorju potem lahko prisilimo, da ves traffic gre skozi naš proxy. Ne. Drugi načini, lahko modificiramo aplikacijo z APK labom, si bomo to pogledali po pristačnem delu, gremo malo spremeniti flage in naenkrat bo zadeva spoštovala naše proxije, ampak potem pa pridemo na signature spoofing, pa na te zadeve, ki so nadležne. Lahko system-wide proxy naredimo, to, če imate ruten telefon, proxy droid, precej stara aplikacija, dela še vedno v nulo, prisili na nivo celega sistema. Da se tudi z VPN api, to je po novem VPN API-u, tega nisem kaj dost delal, tako da si mogoče sami pogledajte, če kjera izmed prejšnjih opcij vam ne pride prav. Pa potem, kaj je še problem s HTTPS-jem na Androidu? Ne? Android ima dva cert stora. Imamo sistemski, pa imamo uporabniški. Uporabniške aplikacije spet tako prej, če ni opt-in, ne upoštevajo. Se pravi, če aplikacija ne ena sama reče, jaz hočem uporabljati uporabniški cert store, ne bo delalo, bo uporabljala samo sistemskega. Tako da moramo spet ali prisiliti aplikacijo, se pravi, modificirati aplikacijo, da uporablja uporabniške certe, ali pa alternativno pač zlorabimo sistem, spet modificiramo Android sistem, da lahko vtaknemo v sistemski cert store ta naš CA. Na produkcijski napravi to bolj težko, razen če jo rutate. Ampak spet, pol imate večje probleme. Pol vas bo root detection lovil, pa hook detection. Tako da, spet, tu ima dva dela, bomo šli skozi to niti ni treba, to je pač za kasneje, se pravi to na kratko. Uporabljamo emulator, proxy v emulatoru nastavili, uporabljamo Magisk, da na nivo celega sistema injektamo noter svoj certificate authority in potem bomo gledali lokacije biciklov ali nekaj takega. Pa če imamo cel kup aplikacij, ki jih lahko pogledamo. Najboljše, da kar zalaufate računalnike, če še kdo ni, pa bomo začeli z nekimi osnovnimi zadevami. Da vidim, če imamo tu začetek. Ok, zbrej za začetek si bomo postavili emulator. Če imate Android Studio inštaliran, potem imate v Android Studio že emulator. Če nimate, se da emulator zdownloadat, ki mi je zdaj to Firefox odprlo. Ok, tega moramo minimizati. Sam lepo poguglamo in imamo tukaj ta originalni Android emulator, ki je tu. Tole, ne, ki piše download. Gremo poguglati, tako je treba. Download. Jaz delam tu na Linuxu, tako da zdaj, če kdo na Windowsih, pač zna biti malo težje, ne? Zdaj pa download, da ne najdem, kako dobro. Evo, archives, to. Tu si lahko zdownloadamo release emulatorja.
Zdaj, najnovejša verzija emulatora ima neke probleme z proxy. Zakaj, nimam pojma, ampak jaz sem mogel prešaltati na verzijo, kaj za ena je to. Mislim, da je bilo 32 nekaj tu doli. 32.1.4, se mislim, da letnica piše v tej zadevi, ne piše. 32, ne vem, 1.10. Zdownloadamo tole, ne, se 3.4.3. Nekaj malo starejšega. Vzamemo in se zdownloada in se ekstrakta in imamo tu pač to mapico emulator. Potem pa dobimo še Android SDK. Če ste na Archu, mislim, da lahko iz repo to brez problema to dobite. Zdaj, v eni verziji announcementa je tak pisalo, da bi naj že imeli, prijete sem, če hočete zraven delati Android, ali Android Studio inštaliran, ali Android SDK. Ampak nismo v vse verzije tega dalje, tako da ne nobenmo zameril, če nima. Tako da tu lepo zdownloadate SDK manager, zdaj ne znam spet download gumba videti. Ja, evo tukaj. Download platform tools. Ok? Make sense. Pa se bomo postavili v naš Android root. Ko poinštalirate, to lepo skup date v eno mapico. Če uporabljate installer, mislim, da na Windowsih dobite EXE installer, potem lahko pač kar direktno zaženete. Zdaj sem jaz VS Code odprl na mesto terminala, to ni bilo tako mišljeno. Pa da vidimo, koliko mogo pozumirati ta terminal, da se bo dalo karkoli brati. Malo že, ne? Je to dovolj? Bla, bla, bla? Ja, ok. Lahko probam od zadaj vklopiti, pa sredinsko izklopiti, če bo to pomagalo. Je to boljše? Ok, zdaj bomo malo. Zdaj, oni od zadaj, tam so žalostni, ker so v svetlobi, ampak malo svetlobe je že bilo fajn imeti, ker sonca več ni. Super. Se pravi, tu v Android SDK-u imamo par orodi v ta command line tools folder, se lahko premaknemo. In že takoj z prve boste imeli to orodje AVD manager. Ne, se pravi, tu si lahko pogledamo malo, kaj je tu zanimivega. Ne. Command line tools, tu noter imamo vse z command line-a. Če bi želeli, če imate Android Studio, potem sam v GUI grete, pa imate tam na desni strani tudi en knofek, Android Virtual Device Manager, pa pač po GUI-u poklikate. Se lahko tudi, a ima kdo tu Android Studio, pa reči skozi to dela. Potem lahko to gremo skozi. Ok, bom na hitro pokazal, treba en projekt odpreti, ker drugače se ona zadeva ne nalauda. Ampak če imaš Android Studio, lahko tudi v command line-u načeloma, ampak samo da pokažem, ki je kaj. Upajmo, da imam dovolj rama za take zafrkancije. Tu ob strani, no, se bo naložil. Evo, tu imamo device manager, kjer pač lahko kreiramo nov virtual device in gremo pač skozi ta wizard. Ne? In ta wizard je precej simpel, vas vodi skozi vse. Delali bomo z Googlovimi imidži, ki imajo Google Play servise, pa ostalo čudo noter. Bom pa pokazal z command line-a, zato da ne rabi ta Android Studio zalaufat, ker pač je škoda rama sam za tist en window. Ne? Se pravi, prvo pogledali, če imamo že kaj, ne? Se pravi list AVD. Vidimo, da jaz imam tu ene par virtual device-ov že pripravljenih. Malo odzumiramo. Če hočemo pogledati, kjere device, se pravi, katere kao presete, ne, lahko naredimo, vidimo, ok, Google, ta SDK, vsebuje vse živo, se pravi, recimo, če hočemo emulirati enega Nexus 6, vemo, da je to ID 9, ali pa mu sam rečemo pač Nexus 6, in bo Android emulator pač naredil nov kao VM, čeprav ni, ampak recimo, da je, ki pač bo v stilu tega piksla. Ne. Zdaj, če lepo pokopi pastamo to komando, ideja je bila, da bi ti slajdi bili objavljeni, samo se to ni izvedlo. Moja napaka, ampak upam, da vidite idejo. Sej, nič od tega ne rabite pritipkavati, ker v bistvu vse te informacije itak dobite v tistem listingu gore. Ne. Prvo je treba zdownloadati. Naredili še en terminal tu, da lahko hkrati delamo vse. Se pravi, v command line tools imamo tudi zraven AVD manager, imamo SDK manager in SDK manager, če ga pač zalaufamo, da je podobimo help, ne, in lahko rečemo, ok, hočemo list, minus minus list, nam pove, kaj vse imamo v repozitoriju in ena izmed stvari tu noter bo
ta system images Android, rečemo 30, Google APIs ali pa Google APIs Play Store. Tu pazite, da arhitekturo ta pravo zberete. Če zberete napačno arhitekturo, bo emuliral in bo počasno in bo te znoreli zraven. Tako da pač zberete ta pravo arhitekturo, lepo skopi pestamo in potem imamo pa komando ta SDK install. Isto SDK manager, namesto list damo install in mu potem pač rečemo, kaj naj inštalira. Pa damo v eno in ena rekovaje, drugač bojo pod piče v bashu pač naredila svoje. In bo on lepo zdownloadil to zadevo. Jaz imam že inštalirano. Tako da, ko je to fertik, lahko gremo pa kreiramo našo napravo. Par stvari mu moramo povedati. Prvo je neko ime, se pravi, to mu rekli, ne vem, delavnica. Potem mu povemo, kjer je device profile bomo uporabili. Tu sem mu dal Pixel 6. Malo lahko tako zoomiramo. In potem package, mu povemo tisti package od prej, ki smo ga imeli. Ne? Se pravi, zdaj mi je tu malo spacalo, x86-64, če se prav spomnim, je prav. Ja. Stav dvojni narekovaj, evo. In bo on malo premleval in bo jezen. Zakaj je jezen? Package ID. Aha, package ID is not valid. Smo ga narobe napisali. Rečem, ne vem, tale. Android 29. Evo, auto selecting, bla, bla, bla. Stvar je nareta. Če zdaj damo list AVD, ko se zalaufa, evo imamo delavnica, tu. In pol ga lahko zaštartamo, tako tu piše, se pravi, v mapi emulator, ki, če vam bo ta emulator vrej delal, ki že pride v onih platform toolsih, super, če ne, pa sam pač ekstraktate on emulator, ki ste ga tam downloadali, pa ga date sem noter. Ne? Zdaj, zato imam jaz tu emulator old, ne vem, zakaj skozi prstom na display kažem, kot da kaj vidite. Ne? Emulator pa emulator old, tako da sem pač on ga premaknu, pa nov emulator sem noter vrgo, oziroma starega, ne novega. Če dam zdaj tu list AVD, da se to smo glih naredili, potem mu pa dam emulator, oziroma .slash, v mapi emulator je binary emulator, minus AVD, pa mu damo ime delavnica. In dobimo telefonček. In zdaj se bo on lepo zbutal, se bo vzel nekaj cajta, ker je prvič, ta računalnik bo začel ventilatore motati, tako da proba vzleteti, tako da mu dajmo minuto. Tisti, ki probavate slediti zraven, ste si naštemali, imate emulator približno delujoč, oziroma ste vsaj SDK manager. Ali noben ne probava slediti, rajš, ni panike. Sej, to pomeni, da lahko gremo malo hitreje skozi, ne rejmo čaka tok. Pixel is starting. Zdaj se je povezal prek ADB-ja. Koliko vas pozna, kaj ADB? Ok, se pravi, na kratko, za tiste, ki ne vete, ADB je zadeva, ki jo uporabljamo, da komuniciramo za Android napravo in pač nadaljavo ali prek USB kabla, tu zdaj sicer prek local networka ali prek Wi-Fi ali prek kakegakoli networka, delamo neke take bolj administracijske zadeve, pušamo aplikacije, downloadamo aplikacije, lahko dobimo shell preko, lahko se prek tega protokola povežemo v debugger, da pač mi prijemo kot, isto kot da bi se z DBG, imamo ADB, oziroma ADBG je Android tisti debugger, ADB je pa Android Debug Bridge, to je pa ta zadeva, ki pač se skonekta. Ne. Se lahko povežemo v aplikacijo in potem pač lahko isto step through debugging, take zadeve delamo. Ne. Zapravo, zdaj, ko imamo naš emulator, je pač Android naprava kot vsaka druga, kar prav pride, mogoče, ker tu zdaj se ne bomo prijavljali v Play Store, je, da zdownloadamo F-Droid, to tudi po moje poznate, pač ta Open Source Play Store, oziroma Open Source App Store, se bomo lepo postavili v našo downloads mapo in mu rečemo adb install fdroid.apk. Če nimate adb na system pathu, ga boste pač mogli cel path dati noter, to je pa pod platform tools. To je tudi v onem package, ki ste ga zdownloadali. Ne. Na Linuxu ponovadi, če uporabljate sistemske package, bo vse lepo tam, kot mora biti. Tu pač je platform tools v mapici. Zinštaliramo in zdaj, če odpremo naš emulator, imamo tu F-Droid
In kar prav prije v F-Droidu pri teh zadevah, ne vem, če se lahko zadevo malo poveča, dan se bo zdaj lepo po update-o repote. No, preko slebo. Da si lahko zinštaliramo zadeve z Play Store-a, bomo uporabili Aurora Droid. Ne? Ok, to je pa že pol naslednji korak. A bo, še ni. Cert path. Aha, a imamo že proxy vklopljen. Mogoče si je zapomnil, da imam jaz proxy vklopljen odprej že. Pa ga to mantra. Te tri pikice tu. Ja, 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 to je to. No proxy, apply. A bo zdaj srečen. Ne pričakujte nekega hudega performansa s tehno, se ni taki VM, kot pač je ponovadi VM, ampak še vedno pa je emulacija, še vedno bomo naštekalo. Updating repositories, a bo? Live demo ti nikoli ne delajo. Ne? Se ni problema, lahko pa tudi APK na roko inštaliramo. Se te bo pokazati, kak jih pulate dol, ampak ok. Preko slebo. V redu, lahko ta čas, dok on razmišlja, zinštaliramo še naslednjo stvar, to je pa Meet & Proxy. Meet & Proxy, tako ne vem, če kdo pozna Burp Suite, je mogoče malo bolj široko znan. To je en proxy, ki ima uporabniški vmesnik in pač na tem uporabniškem vmesniku lahko delamo interception, se pravi, vidimo, kaj se dogaja, lahko vstavimo requeste, lahko modificiramo requeste, lahko napišemo kakšna pravila, da kakšne čudne stvari dela. Evo, tu bomo zdaj dali aplikacijo Aurora gor. Aurora. Ok, temu pa tipkali. To je neuraden klient za Google Play. Predlagam, da se ne prijavite vnotraj za vašim Google accountom, mogoče vam ga banajo. Ampak lahko se tudi ne prijavite. Oni imajo eno armijo Google accountov za te zadeve delati. Kak jih imajo, ne vem. Tudi raje ne vprašam. Ne bi bil presenečen, če pač imajo samo eno omaro puno telefonov. Smo že delali take stvari tudi, če je treba. To je pol tisti tretji del, ne, instrumentation, ki lahko prisilite aplikacije, da delajo čudne stvari. Pa si bomo zbrali eno aplikacijo. Ok, tipkovnica pač ne dela danes. Bicikelj. Bomo pa tipkali. Bo rekel, je rate limited, ampak bo še vedno dalje delal. Se še komu zdi, da Google Play Search je vedno slabši? Je vedno slabši, ne? Kaj bomo pa te šli reverse inženirati raje, če bicikl ne moramo? Kaj je takega zanimivega? Malo sam poskrolam po telefonu, pa bomo kar si nekaj zbrali. Gremo mbus. Gremo Travano. Poznate Travano? Za avtobuse v Ljubljani iskati. Fajna zadeva, evo. Install. Bo malo razmišljal spet. Se pravi, v tem cajtu, da zinštaliramo Meet & Proxy, stvar čist simple, je Python package, ker pač uporabljajo Python package za manageanje stvari, ki jih inštaliramo, kar je sigurno izbira. Simple pip install meet and proxy. Meni se bo pritoževal, ker ga že imam, pa ker imam v system manage modu pa take zadeve. Na Windowsih bo to pač delalo. Poznate približno vaše Python environment, se boste znajli v tem. In potem pač zaženemo meet and proxy. Eno stvar je fajno staviti na začetku set show host na true. Mogoče še malo pozumiram. Če pa pozabite, lahko pol v nastavitvah. Se pravi, zalaufamo to. A imam premali display. To je včasih problem, da če je preveč zoomirano, potem krešne. Kaj ga pa to mantra zdaj? Ja, tisti exception je ponovadi tam. Ok, bomo zalaufali na novo. In takoj krešne. Kaj pa je to? Tega pa še nisem videl.
No, pol bomo pa naredili nov virtual environment, pa bomo tja noter dali meten proxy. Ta čas smo na našo travano zalaufali, jo lahko lepo vidimo, da vemo, kaj ta aplikacija dela. Poznate Python Virtual Env približno, ne? Pip install meten proxy. Ja, pa imamo avtobusne postaje v Ljubljani. In pol, če gremo na enega, evo, tu je pa avtobus. Tako da, recimo, da hočemo vedeti seznam avtobusnih postaj, od kje Travano dobiva te podatke. Ne? Pa damo mu... in mi je pokvarilo shell, moram še enkrat odpreti. To je fajn, ko pokvari PS1. Ok, tam bomo dali venv, bin, meten proxy. In takoj krešne. To pa še v življenju nisem videl. A ni to fajn? A imam jaz slučajno... že eno verzijo meten proxy-a? Imam. Gremo ubiti vse verzije meten proxy-a. Zdaj jih pa nimamo več. A bo zdaj srečen. Ne, zdaj pa srečen. No, pa smo se nekaj naučili. Poglejte, če imate Portify. Vrede, meten proxy laufa. Kje je laufa? Če stisnemo veliki E, tu dole imamo lepo pomoč, kaj uporabljati. Ne? Je case sensitive, tako da mali E pa veliki E delate druge stvari. Če stisnemo veliki E, dobimo log, piše proxy listening at 8080. Ok. Pa bomo šli konfigurirati proxy na 8080. Gremo v nastavitve tu. Pod settings, proxy, manual proxy configuration, localhost 8080. Apply. Če piše success, vse dela. Če piše could not connect, najverjetneje imate ta problem, da uporabljate preveč novo verzijo emulatora, ki ima nek bug noter. Ne vem, v čem je fora tega buga, ampak pač. To je HTTP in HTTPS proxy. Se pravi, meten proxy dela SSL ne stripping, ampak v bistvu naredi svoj CA noter in zdaj bomo mi mogli ta CA v bistvu njemu dati v Android emulator. Ne? Sej, to zdaj takoj vidimo, če gremo za QM ven iz tega, da pač neke stvari prihajajo, tu v error logu vidimo kup pač nekih napak, ne? Ampak nič od tega pač ni šlo skozi. Tu pod requesti ne vidimo vsebine teh requestov. Ne. To pa zato, ker pač naša naprava ne zaupa našemu certu in pač dobimo SSL errori. Ne. Če grem na nekaj, kar je HTTP, ne, I don't want to help build a better keyboard Google. ASS.c, to je Šijans tvoja, ali kaj? Ne, to je od Adriana. Ok, vse je fajn, ker je kratka domena. Točno je, ti si filozofsko proti TLS-ju. Evo, vidimo requeste. Ne, to je Šijans, ok. No, se pravi, pomikamo se gor pa dol s puščicami, lahko med requesti, lahko tudi z miško kliknemo, če slučajno hočemo iti na živce vsem terminal userom. Izberemo, stisnemo Enter, tipke levo, desno, da switchamo med zavihki ali pa spet pač lahko klikamo. Za vsak request vidimo pod request, kaj bi request content, v getu pač ni bilo nič. In kaj bi njegov response, pa potem še neke fancy zadeve tu. Ne. Ampak imamo problem, ne? Ful stvari ne gre skozi. Bi si mislil, en Android telefon malo več po mreži dela, ko sam to. Ne. Pa je res, ful več dela po mreži. Tako da, kaj bomo zdaj naredili, je izklopili ta emulator, držimo tule knof, power off, in bomo šli v bistvu pohekati naš emulator. Zdaj, če imate že rooted telefon, lahko to s telefonom delate, mi imamo tu z emulatorjem. Inštalirali bomo Magisk. Magisk je zadeva, ki, če poznate v Linuxu, overlay.fs, se pravi samo en na drugim stacka file, tako da mi ne rabimo root particije modificirati, ker na Androidu ima root particija full nekih checksumov, pa read-only-je, pa pač nočemo pacati po root particiji. Magisk nam omogoča, da pač pacamo po root particiji virtualno.
En fajn repo je, root AVD, ki ima eno ne tako fajn skripto, ki lepo poruta naš virtual device, tako da bomo kar izkoristili to, da ne rabimo inštalirati stvari na roko. Če delate s fizično napravo, navodila, kako rutati napravo, že nekje najdete. Koliko virusov zraven tega dobite, je vaš problem, ampak recimo, da tak 50-50 šansa, da je clean. Gremo lepo v mapco. In tu noter je ta naša skripta, root avd. In na koncu nam že da par command example. Ne. Zdaj, kaj mi v bistvu rutamo? Ne. Mi ne bomo rutali te naprave, ki smo naredili, zaradi tega, ker ko smo naredili avd, ste videli, to je šlo tak, na easy, hitro. Ne. Ni naredilo kopije system image. System image je na enem placu. Se pravi, bomo popečali naš system image. Smo rekli prej, kjerega smo uporabili, Android 29. Se pravi, bomo zalaufali komando root avd, mu damo path do tega našega imidža in potem mu rečemo, ki je to komanda. Ne rabimo niti dati nobenih parametrov. Ne? In to zalaufamo. Kaj se buni? Aha, ne laufa. Se pravi, moramo zagnati emulator, kjerkoli sem ga imel. Ima malo preveč terminalov odprtih danes. Eto to, ja. Zalaufamo še enkrat emulator. Kar bo naredil, povezal se bo v emulator, pobral neke podatke, da ve, kaj točno se dogaja, potem bo izven emulatora popečal image, v emulator zinštaliral tisti magisk, v bistvu sistemsko, user space komponento in potem nam bo ubil emulator, pa ga bomo mogli na novo zagnati, se pravi. Zdaj, to smo ga za brez veze izklopili, ampak tak noben ne dela follow along, tak da sem samo jaz wasted čas. Ok, zdaj ga imamo in zalaufamo naš root. In ful nekih stvari dela. Ja, in zdaj imamo BusyBox gor, da bomo lahko komande delali. Nas bomo nekaj vprašal, kjero verzijo hočemo zbrati, sam rečemo enter. Naj nared to, kaj on hoče. Patching RAM disk, ok. Inštalira user space. To bo malo trajalo. Ja, nič ne dela. Nič ne dela z networkom. Ok, fertik je. Zapiše, if the AVD doesn't shut down, try it manually, ampak vemo, da se je zadi že obeso. Zalaufamo še enkrat. In zdaj bomo še enkrat mogli rebootati. Pač. Fajn je Android development. Ne? Evo, prišli noter in bo magisk inštaliram. Magisk inštaliraš, je najboljša opcija. Za magisk navodila pač pogooglaš. Načeloma, kar predlagam za te zadeve, ni mainline magisk, ampak je magisk, včasih se je temu reklo magisk delta, kak se zdaj reče? Kitsune, sure. Vmes je bil magisk delta, pol so si premisli, ne vem zakaj. Prijemo do tega. A ja, kam proxy daš? Proxy droid. App. Fine app. Lahko tudi na nivoju networka. Za IP tabli si. Ne? Imaš en router in pač tisti router lepo vse, kaj gre na port 80 ali pa na port 443, pač forwarda na proxy. A mi ten proxy zna? Se da. Ja, lahko ga daš v transparent mode, mislim, da se temu reče. Na dokumentaciji nekje piše točno, kjere flage moraš vklopiti in mu lahko pač direktno to delaš. Tudi zna navaden TLS. Če imaš pač TCP socket s TLS-om, da v resnici ni HTTP, tudi to zna interceptati. To mislim, da Telegram uporablja. Mislim, da Telegram uporablja TCP sockete namesto HTTP-ja. Vsaj za nekatere stvari. Telegram je tak zabaven. V glavnem, tu Kitsune magisk, ker ta magisk ima tisti feature, ki ga zdaj več ni v mainline magisku za magisk hide, da se skrije pred appi, da te ne detektajo. Evo, zdaj smo v emulatoru in če zalaufamo magisk aplikacijo, bo rekel, requires additional setup, do you want to proceed and reboot? In bomo rekli, ja, ker nima moglih izbire. In se bo on rebootal. Tretjič. Kako da je delali z Windowsi, ne? Koliko je cajt? Pa se gre. A ja, to
to pa je novo. Drugače, kar se tiče kak naštimat, ki je tu, ja, evo, ker odpremo dokumentacijo, ker fajn stvari, a za me je to v... A resno, zakaj mi je pa to odprlo v pop-upu? Ta je dobra. Gremo v tega. Ok. Se pravi, na dokumentaciji tu modes of operation, se to bereš, ne? Ja, WireGuard, ful dobro. To je zgleda relativno novo. Za SOX proxyjem tudi lahko delamo. Ja. Ne, ni nujno. Pač problem je, da moraš še vedno CA inštalirati. Ne? In CA ne bo trusted. Zato delamo vse z Magiskom, ker pač, če moraš rutati za drugi korak, pa lahko prvi korak narediš brez ruta, pol nisi kaj dosti dosegel. Zato vse delamo z Magiskom, ker je tudi najlažje pač to narediti enako na fizični napravi. Do zdaj nismo še naredili nič, kaj ne gre na fizični napravi narediti. Razen tega, da smo uporabili pač Magisk install skripto, namesto pač običnega Magisk installerja. Ne? Ok, zdaj smo noter. Zdaj pa še enkrat odpremo Magisk. Ok? Damo to lepo na stran. V redu. Zdaj pa imamo Magisk aktiviran, piše tu installed to, ovo, super. Odlično, vse imamo, kaj rabimo. Ampak še vedno ni trusted. Ne? Zdaj, ta naš meet and proxy ima en uporaben feature. On intercepta vse requeste na domeno meetam.it. Ne bomo buildali better keyboard Google, daj mir. Ampak tipkovnica pa še vedno ne dela. Meetam.it. Zdaj, če odpremo to domeno na računalniku, ker da vem, kaj se vam bo zgodilo, reče, if you can see this, meetam proxy ne dela. To je pač vgrajen test, da sprobate, če meetam proxy dela. To je tudi dober način, da aplikacija zazna, če uporabljate meetam proxy. Tako da, če reverse engineerate aplikacijo, kjer je programer pač malo smešen, potem mogoče izklopite ta feature. Ne? Zdaj, tu vam pa da par opcij, da lahko kar lepo certe zdownloadate. Zdaj, za Android nas zanima za Magisk. Tako da stisnemo tu. Alternatively, bla, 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 you can install this Magisk module. Ona bo on the fly zgeneriral Magisk module, ki ga mi lahko inštaliramo. Zdaj, če odpremo to, da vidimo, kaj je noter, open in Chrome crash, ne. Pol pa ne bomo odprli, super. Magisk moduli so samo zip fajli, ki jih overlay mounta preko. Stisnemo install v Magisku in rečemo, ne install, install inštalira Magisk, to že imamo. Modules in potem install. In izberemo v downloadsih. Ni. Ni. Kdo bi si mislil? Mogoče ga pa ni z downloadom. Gremo tu pod downloads. Tu pa je. Chrome pač krešne. A ni to fajn? Mogoče pa treba uporabiti še nekaj drugega. Install from storage. Show internal storage. Same. Download. Ja, ampak naj ne bi. To je problem. Bomo pa drugo stvar naredili. Ne bomo mogli dostopati. A ja, v Chrome misliš. Problem je, da je Chrome v svojem lepem sandboxu in kaj dosti drugega ne more delati. Je storage emulated. Pol pa ni v tem problem, ne. Nič bomo... Tisto je bil drug problem. Tisto je bilo, da smo odprli downloads tu, oziroma tu, namesto mapo z imenom downloads, ker to sta dve različne stvari, ker pač Google. V redu. Ne, meet and proxy prvič, ko ga zaženeš, v tvojem home directoryju zgenerira CA. Lahko. Lahko in sicer, kar lahko, pač kaj bi bilo fajn skopirati, je namesto tega, gremo na meetam.it, pa se bomo skonektali na proxy, ki je moj proxy manager. Kaj od tega je proxy manager? Nič.
Ja, lahko kar tak zdownloadamo, se pravi... A, lahko tak damo, super. Meetup proxy. In Android. In tole, evo. Zdaj smo pa dobili ta Magis modul, pa ga bomo pač na roko ADB pušali noterne. ADB push meetup proxy slash SD card. No, zdaj pa je. To je to v bistvu. Inštalira, fertik, čist simple, še en reboot, a kdo šteje. Pa se grem to na hitro izklopiti, da ne bo slučajno kaki Google session letel preko screenshara. Tudi malo hinavski je včasih, lahko en flag date, da vam inštalira v Firefox cert store, avtomatsko svoj cert. Tako da, če ste ga slučajno s tem zagnali, pol se ne čuditi, zakaj vam sistem kar čudežno trastane. A bo? Ok. Gremo vstaviti meetup proxy, pa ga na novo zagnati. Pa bomo dali tisti show host. Boste videli, da je dosti bolj fajn s tem delati. Zdaj pa neke stvari letijo, ne? No, kaj pa če zdaj? Zaženemo... A sem jaz zdaj drug emulator zagnal, se mogoče je pa to čist drug emulator, pa zato. Ker tu namreč nijamo onih Apple odprej, ne? Bomo na hitro dali gor adb install fdroid.pk pa gremo kar... Par teh strani je, ko lahko APKS downloadate, pa si mogoče prišparate malo cajta, ne. APK kombo je ena izmed manj sumljivih. Vse smo je v emulatoru. Kaj čemo? Bo zinštaliralo. Ali imamo slučajno Google Play Protect vklopljen, pa je to bil problem? No. Performing streamed install. Redi, če se ne bo zinštalirala sama, bomo pa zagnali on moj emulator od prej, ko ima že inštalirano vse. Tisek, ena. Ni v disek ena, a je slučajno v disek dva. Zdaj bomo šli skozi vse emulatore. Če ga tako lepo kilnete, potem si naredi snapshot. Tako da se potem na hitro zbutane. No, a bo? Critical error. Mene briga. Ok. Disek 2. Ni. Test 1. Test 1 pa vem, da je. Sem tu bote pol videli, kaj vse smo testirali za reverse engineering, pa mogoče malo... Ne, lepo izpade. Kakav vprašanja do zdaj, dok čakamo, da se Android lepo zbuta? Rečej. Auto manager mi ne dela na Windows. Auto manager, on je z command line tools. Samo Android Studio ima, moja mi manjka še. Odpri SDK manager v Android Studio, pa poglej tam not, da imaš inštaliran... Prvo mu stisni on update, da ti vse lepo poupdata, potem pa pogledaj, če imaš inštaliran platform tools, pa če imaš inštaliran kakaj system image. Evo, tu je ta naš emulator, kjer smo malo že probavali. Malo.
kjer izmed teh milijon window je zdaj Meet & Proxy. Tale. Ok. In odprimo, kaj bomo reversali? Kaj vas zanima? Rečte, sprejemam predloge. Easy Park. Vredi. Fajn je, če niso slovenske firme, ker Slovenci bi me še kaj probali tožiti, ti me ne bi. Ok. Vidimo vse, kaj dela v zadnju. Če malo zoomiramo ven, mogoče se malo boljš vidi tu, ampak pač vi slabše vidite. Ne? In vidimo, ok, tu prihajajo neki requesti, tu nekaj gre na Facebook. Ok, to je malo sumljivo. Ne? Gremo na eno testno telefonsko, ki ni testna in jo bo treba zablurati na streamu, ker sem jaz genialno tu odpustil mojo privat cifro. In evo, vidimo tu, account/exists. Ne? Pošljemo account/exists in kaj vrne nazaj? Country codes, nekaj, is known user true. Enumeracija userjev na Easy Parku. No, tako da, če koga zanima, če nekdo uporablja Easy Park, tu imate. Zdaj, kaj naj s tem naredimo? Kaj nam to prav pride? Tu imamo en request, vredi, ampak mi hočemo najverjetneje ta request uporabiti. Da naredimo kopijo requesta, lahko stisnemo mali X in potem se nam odpre ta meni, ki ga vi absolutno ne morate videti. In tu zberemo, kjer je format hočemo. Rečemo curl, na primer. Spodaj nas vpraša, kam hočemo shraniti curl komando. Pa ker je za eno curl komando škoda fajl delati, mu damo add clip in za nam je v clipboard skopiral eno curl komando. Če mi to isto curl komando, a jo je dal v clipboard, a jo je dal v file name, ki se mu reče clip. Da vidimo, kje je to DragonSec, Android Rev, itak da je naredil file z imenom clip. Pa mogo bi biti add clip, to sem skor ziherno. Zalaufamo isto, smo dobili isti rezultat. Evo, si lahko malo boljš pogledamo, kaj je v bistvu v tej komandi. Ne? Ok, headeri, super. Še malo, a ja, sem jaz izklopil, ok, sure. Še malo headerjev, ne? Pa še malo headerjev, pa še en kup headerjev. In potem, ok, neki navadni flagi, post request, URL, pa to je naš data. Ne? Ko hočete malo eksperimentirati z API, je poštar kar dobro orodje. Obstaja open source alternative, nobena ni tako dobra. Čeprav glede na to, koliko rama nove verzije Postmana uporabljajo, se včasih splača imeti slabše orodje. Import, paste. Evo, in zdaj se lahko špilamo z requestom. Gremo noter pod headers. Vidimo, kjeri vsi headeri so uporabljeni, to lahko zapremo. Tak. Po frame rateu te zadeve vidite, da je Electron app. Ok, kaj je vse noter? Prvo vidimo, kaj vse oni vejo o nas. Ne? Ok, je Android, to je verzija aplikacije, kaj je še? To je verzija operacijskega sistema, če spomnite, prej smo dali API verzijo 29, to je 30, ker je drug emulator. Install ID, to je zgleda unikatni identifikator te inštalacije. In potem v bodiju, če mu damo en beautify, vidimo, aha, telefonska, ovo, ono. Ne. Tako da zdaj lahko neko druga telefonsko nadamo, pa ugotovimo, če so na Easy Parku. Je to veliki problem? Ni. Ampak smo že našli aplikacije, ki pač isto tako zadevo so naredile, pa so ti vrnile nazaj, ne vem, njihov username. Ne? Smo našli že aplikacije, izjemno genialen dizajn, ne? Ki, ko si to naredil, so ti vrnile ono OTP kodo, ki so ti jo poslali po SMS-u. In to ne eno. To ni bil en izoliran incident. Ker marsikeri programer pač mu ne rata, ne? Ma slab dan. In potem dobimo tak izjemno varne aplikacije. Ne? Zdaj, mogoče še par tak tips and tricks za ta naš Meet & Proxy. Ne? Tu je ful nekih stvari. Prva stvar, ki nas najverjetne absolutno ne zanima, so neki JavaScript fajli, pa neki slikce, pa neki videi, pa take zadeve. Ne? Če stisnemo F, dobimo filtre doli,
in lahko filtriramo. Filtering language tu je tak precej zanimiv, da ofnem nazaj slajde, pa gremo premotati. Se pravi, za temi tildami lahko imamo par selektorjev, ne, naprimer tilda A pomeni asset, tilda U pomeni URL, tega ena čaja tu ne bi smelo biti, to je typo v slajdih. Temu reči slajdi je tudi, no, to je markdown file za breaki vmes. Če rečemo A, se pravi tilda A, ne, zdaj vidimo samo assete, samo gife, javascript file, se pravi vse, kar nas ne zanima. Tako da naredimo samo obratno. Klicaj A. Smo se že malo spucali. Ne. Zdaj pa recimo, da vemo, da to je ful nekih Google stvari, pa vsak app bo malo komuniciral z Googlom. Ne. Ali pa s Facebookom, to je ful nekih Facebook zadev, pa nas ne zanima. A je še dost Facebook, se ni. Ali pa double click, na primer. Double click je on Googlov kao ad serving, ko pač servira reklame. Ne. Lahko mu dodamo lepo end, pa spet rečemo ne, U, Google. Zdaj sfiltrira vse, kar a sem dal samo jaz Google. Ne, se sem. Se pravi, vse, kjer ne piše Google. Očitno pri vsem ostalem piše Google, ne, ni bil dober filter. S tem lahko filtriramo tudi po domenah, če hočemo, ne vem, nas zanima ta, kak smo ugotovili, kjera domena je to za Easy Park, ki je Easy Park. Smo v poštarju videli, ne? A, ga imam že zbrisanega. Klip. Easy Park System. Ne? Bomo kar skopirali celo. To. Filter. Domena. Easy Park System. Evo, zdaj nam kaže vse requeste, ki imajo v domeni Easy Park System. Se lepo spucamo in vidimo samo tiste requeste, ki nas zanimajo. Ne. Kaj še zna biti zanimivo? Recimo, gremo nekaj probati. Gremo, ki imam jaz zdaj to, emulator odpret, bomo šli nazaj, pa recimo, da hočemo narediti intercept. Se pravi, mi bomo request vstavili in potem bomo se malo pošpilali z njim in potem ga bomo poslali naprej. Okay? Se pravi, rečemo i za intercept, povemo, kaj hočemo interceptati. Spet damo filter. Kak bo filter? Pa rečemo vse, kar je Easy Park v domeni. Ok, intercept filter laufa. In še enkrat jaz genialno likam svojo telefonsko. Vidimo, da je intercepted. Kaže, da je rdeče. Ok? In zdaj gremo sem noter pod sistemo E in pol, kaj hočemo urejati? Hočemo urejati recimo request body. Nam odprevim ali vaš najljubši urejevalnik, neko čudno telefonsko vpišemo noter in potem stisnemo A, mali, za rezum. Kaj se je zgodilo? Prepočasni smo bili. Ne? Pisalo stream reset by client, ker je aplikacija že obupala nad nami, dok smo pač se tu zafrkavali. Ne? Zdaj, če se to zgodi, če ima aplikacija nizke timeoute, potem pač boste mogli napisati kako skripto. To v Meet & Proxy brez problema naredite eno Python skripto, ki dobi pač funkcijo request in naredi, kaj hoče request out. In to imate lepo na dokumentaciji, vse to podokumentirano. Dost krat pa ni treba. Ne. Dost krat pa, če pogruntamo, naprimer, en tak super primerček je bil aplikacija, ki ko si pač se prijavil, je vrnila nazaj pač tvoje podatke in ena izmed teh je bila iz admin. In zdaj, če server vrne iz admin true, gre aplikacija v admin mode. Kaj nam to pomaga? Ja. Nekatere client-side check-e imajo. Ne. Se pravi, ti bo vklopilo neke funkcije, ki jih nimaš. Ali pa en primer tu iz Slovenije, ne smem povedati, kjeri, ki je, imajo premium zadevo, ne, pač zaplačati neke stvari. In ko se prijaviš, on ti vrne nazaj iz premium, false. To spremeniš na true, aplikacija naenkrat misli, da si plačal. Ne, potem to, kar smo se kasneje naučili, kar se bomo kasneje naučili, lahko naredimo dinamično, ne, dynamic instrumentation, ki bo pač vedno to spremenil v true. Pa smo popečali aplikacijo, smo naenkrat pač dobili kao, piratsko verzijo aplikacije. Zdaj, zakaj bi to delali? Ne? Ok, vemo, zakaj bi ljudi to delali, ampak recimo, da danes delamo stvari, ki so pač legalne, zakaj bi to legalno hteli narediti? Ja, mogoče se pač nek exploit lahko sproži samo, če imamo nek tip akaunta.
Če pač reversamo neko aplikacijo, če delamo security research, probamo ugotoviti, pač, ali je neka stvar client-side ali server-side check. Ne? Ja, če je tisti iz admin, valjda, da bomo probali, kaj se zgodi, če ga damo na true. Ne? Nikoli ne vemo, mogoče so bili nerodni in preverili samo client-side, pa ne server-side. Naenkrat smo admin. Tudi ne bi bilo prvič. Ne? Tako da to so pač te osnove Meet & Proxy-a, kar še zna priti prav. Imamo export. Ko smo rekli tu na enem, lahko z X-om pač eksportamo, ampak obstaja pa še druga opcija, ki je save. Lahko z dvopiče damo, če kdo pozna GNU screen ali pa Vim, pač podobne fore so s temi komandami. Ne? In ena izmed stvari, ki jih lahko damo, ne, je export file, ampak zdaj tu, ko smo prej bili, je pač add focus, ne? Tu pa lahko damo add, kaj je že? Zvezdica, mislim da, ali nekaj takega. Export file, pa povemo pač v kakem formatu, se piše vse lepo tam, in potem kaj vse, se pravi najverjetne hočemo vse, ne? In potem path, kam bomo mi to shranili. Shranimo Meet & Proxy file, evo se tu lahko pogledamo primer, tega res ne vem na pamet, save.file, add shown, to pomeni vse, ki jih vidimo, se pravi to, kar vela pod trenutnim filtrom, in potem rečemo file, kam bo to shranilo, in smo pač shranili file za kasneje. Naslednjič lahko zalaufate Meet & Proxy in odprete te file. Tako da, če enkrat capturate nekaj, mogoče ste na terenu ali pa kaj pač morate pokapturati z neko aplikacijo, nimate dost časa z napravo, pokapturate in potem doma prijete, lahko analizirate promet. Ne. Obstaja ena fajn zadeva, ki odvisno od API je znal prav prit Meet & Proxy Swagger, relativno nov projekt, ki pač pogleda vse requeste v Meet & Proxy-u in proba pogruntati schemo API-a. In vam potem vrže ven kar lepo Swagger file, sej tu je lep demo. Pač sem nekdo malo špila po Airbnb-u, ne? In potem dobi te zadeve. Aha, to je Meet & Web, to še pokažem, evo. In potem zalaufa to in mu vrže ven spec. Dobimo dokumentacijo za API, ne? Ki načeloma je naj ne bi imel. Ne? Kaj še mogoče hočemo narediti? Zdaj smo prišli do tega našega API-a, ki imam poštarja. Ne? Odpremo poštarja, pa mu damo noter nazaj ta request. Ne? Tole pa import. Tak, ok, se pravi smo na app bff easy park systems. Ne? Odpremo, kaj je tam? Ok, cannot get slash. A zgleda to znano? Velika šansa. Ali pa flask. Flask v istem formatu te errorje daje. Ne? Se lahko tudi pogledamo headerje. Ne? Vidimo, kaj on v resnici da nazaj. To bi lahko tudi v pošterju sicer. A da kakšne headerje nazaj v tem? Ok, nič pametnega. Ali to je request, response. Ja, ker so za Cloudflare-om, nemamo nič dobili z njih. Ampak bi ugotovili, evo, že vemo nekaj o tem. Ne? Ok, če je to flask, ne? Če uporabljajo kako zadevo, a imajo kaj na doc? Kaj na docs? Kaj na swagger.json? To se vedno splača probati. Ne? Kaj? Open API, točno je. Se splača probati. Kaj je tam pisalo? Slash Android. Ne? Probamo slash Android. Nikoli ne vete. Zdaj, to sem uporabil en tak primer, ki vem, da nimajo, ki ne bojo jezni, da smo jim likali nekaj. Ne? Ful jih ima. Ful dost firm bo pač exposalo tam, ker za njihove programere je fajn, za druge pa v bistvu nobenega ne briga. Ne? Se vidi, tu smo na Android API, ne? Mogoče to. Je tukaj pametnega. Ne, slash doc, slash openapi.json. Ne bo, ne. Doskrat je. Tako da to je za ta network inspection. Ne. Če je kaj bolj kompleksnega, naprimer, kaj lahko pričakujemo? Lahko pričakujemo OAuth, da kaki OAuth naredi. Ne. To si malo naštudirate, bote prepoznali OAuth, potem vete, ok, to bomo reimplementirali. Ne. Če hočete sam neke podatke pobirati ven, se naprimer, lahko vzamemo ta canonical primer, ko smo rekli za danes, ne, pa rečemo travano. A imam jaz travano tu gor? Nimam. Imam mbus, ki je ista stvar. Sem za Maribor. Pa pogledamo, kam se on konekta. Zdaj imamo filtre. Ok, bomo pobrisali ven filtre. In kam se on povezuje? A vidimo, kam se povezuje. Ali je lepo skešo vse lokalno, pa nič ne vidimo. A, se je. Sem tu ga nisem videl. Marprom, LPP, evo. Stisnemo na API, imamo API. Lej to, ok. Gremo na slash API. Kje?
kaj je tu? Slash doc, slash docs. API. No, pa smo. To sem naredil, ker je moja aplikacija, tako da pač. Ne bom sam sebe tožil. Ampak take stvari ponovat najdemo. In potem se lahko pač trka v tisto, vidimo, kaj pade ven z API-a. Najdemo seznam drugih requestov. Tu se splača malo igrati po aplikaciji, štrkati okol, stisniti različne gumbe, dobimo različne requeste, dobimo različne state aplikacije in potem lahko pač te requeste probamo recreatati izven aplikacije, vidimo, kaj vam pride. Spremenimo en ID tu, da kaj pa če zdaj jaz imam svoj session, ne, sem jaz uporabnik, ampak če jaz session ID ali pa user ID v requestu spremenim na nekoga drugega, ampak uporabim svoj session token, a to pomeni, da jaz zdaj vseeno dobim od nekega drugega podatke ali ne? Tako od oka ene 30% aplikacije naredi to napako, tisti, ki jih pač gremo reversati. Da če imaš ti valid session, lahko dostopaš do usera, čeprav nisi ti tisti user. Tako da to je v bistvu vse, kaj rabite, da začnete delati network inspection na Android aplikacijah. Kakega vprašanja? Kaj takega? Nič, bi še kaj probali, še kakva aplikacija. Lahko zdaj na hitro probamo zreversati. Reč. McDonald's aplikacija. Gremo probat. A jo imam tu gor? Nimam. A misliš, da boš dobil zastojn kupone? Ne, sem pa prekratki jo probal s pejto emulatorjem, ampak je imela neke čeke. McDonald's app ima root detection. Ma, to je res. To smo opazili, da ima root detection, ja. Zgleda se sploh ne inštalira. Tako da ne bo McDonald'sa. Za root detection drugače, ne? To, kar sem prej kazal, Magisk Delta, oziroma Magisk, kaj je, Kitsune, tista zadeva ima, kje je tu noter, se ne vem, kjer ga imam v tem emulatorju inštaliranega. Mogoče je tu Delta. Sam po moje ne. Ja, točno, tisti je neki volk. Tu doli bo ena stvar, ki bo pisala Enable Magisk Hide. Tisto se vklopi in se restarta aplikacijo in se lahko pač tu zdaj ni, ki je navadna verzija Magiska. Če uporabimo Magisk Delta, Magisk Kitsune ali kaj je. Se vklopi Magisk Hide, to se pač proba pretvarjati, da ni rutan. Precej dobro dela. Ne, to sam app skrije. Ja, to sam svoj package name spremeni. Je uporabno, če je zelo basic root detection. Zelo redke aplikacije imajo tak slab root detection. Razne ene določene slovenske banke, ki je ne omenil. Zaradi tega, ker mi je... Ampak to ne pravim kot slaba stvar. To mi je zelo všeč. Pač root detection je slaba stvar. To ni razloga, da bi obstajalo. Deny list pomeni, da pač v določene aplikacije Magisk moduli ne bojo mogli posegati. Ampak to ne pomeni, da se on skriva. Se pravi, ti še vedno, če daš aplikacijo na deny list, bo težje detectable, ampak navaden Magisk pusti ful stvari, ki so detectable. Se v bistvu Kitsune Magisk uporablja deny list, da se da, oziroma še boljše je allow list, se pravi, da white listamo, v kjere aplikacije se hočemo hukati. Pričemer, naprimer, ker smo ta CA mountali system wide, tak ni problema. To v bistvu mi Magisk uporabljamo, da prepričamo sistem, da trusta. Mi modificiramo sistem, ne aplikacije. Tako da lahko damo vse na deny listo in bo še vedno ta naš bypass delal. Tako da ja, evo, to je od, to z McDonald'sa očitno nič ne bo si noče sploh inštalirati iz Aurora Store-a, ampak je exercise for the reader, ali nekaj, ne. Bomo imeli, ja, nič, neče. Pa še eno vprašanje. Uh-huh. Imate mogoče kakšno zdravilo za Google Play integrity API? Magisk Delta je fajn, ampak v emulatoru ne boš pesal. Sprej, v emulatoru integrity težka. Najboljša stvar za to je ena relativno nova Android naprava od enega relativno fajn proizvajalca v stilu OnePlusa, ki imajo precej normalne rome, se pravi ne uporabljajo nekih full svojih ala Samsung pa to, ampak uporabljajo nekaj precej blizu baselina. Tudi LG, Motorola, Asus so dobri primeri tega. Kaj? OnePlus ne uporablja več blizu baselina. Še vedno je dosti bližje. Ja, OnePlus do devetke, od desetke naprej so začeli čudne stvari delati. In pač tisto, in se ga zruta z Magisk Delta, in se ga da v whitelist mode, in potem pač aplikacija ne morejo vejeti, da si rooted. Kaj je
Ne, zaradi tega, ker se jim zlažeš. Edina stvar, ki lahko pač to pove, je Google Play servise sam. Ne? Ampak tudi Google Play servise se ti lahko lažeš. In če ne delajo ovega ta najnovejšega, mislim, da sem mu rečel level 3 ali nekaj, safety net version 3 ali whatever, pač najnovejše tiste verzije, ki dela v bistvu end-to-end key attestation, kjer Trusted Platform Module oziroma kakorkoli se temu reče na Androidu, v telefonu komunicira direktno z Googlom in pač dela atestacijo tako, ki jo je praktično nemogoče razbiti, dok ne dela tega, pol ni problem. Zato je fajn malo starejšo napravo imeti. Ker to je bilo obvezno samo na najnovejših napravah. In se tudi splača imeti malo starejšo verzijo Androida. In zdaj, če kdo vpraša, kaj bomo pa naredili čez 5 let, ko bo vse naprave to imele, pa imamo problem. Pa tako so na Lenovo tih. Sej, kaj te vemo, mogoče tudi komunicirajo prek unencrypted onega low-level basa. Mislim, da je moj rekord za to zadevo, ne za to, za OnePlus 3, tak pod minuta. Za narazen vzeti baterijo nazaj noter stišati, ker se je odklopila, pa skup se staviti. Tako da, vse se da. Ampak vrej, tistega sem razmontiral vsake 3 dni. Ok, mislim, če nima noben nekih vprašanj, pol pa v bistvu smo dosegli to, kar smo za danes misli doseči. In baje imamo nekaj za pojest, nekje. Ne vem, to bojo naši handleri, tam zgoraj je. Tako da naslednjič je plan, torej statična analiza, decompilanje in potem ta zadnjič, pa je Frida, Dynamic Instrumentation, bomo malo se hukali v aplikacije, pa jih prepričali, da delajo to, kaj nočejo. Tako da. Nič, se vidimo gori na hrani in pijači, jaz tudi bi mogoče še kaj pojedal.